s Kitkom v svet pravljic. V divjem gozdu sta živela in prebivala pisan petelinček in siv maček. Nekoč pa se je maček odpravil čez hribe in doline, da bi se naučil mojstrsko izdelovati gosli. Petelinčku je naročil, naj pazi na dom, posadil ga je na peč in mu zelo strogo zabičal, naj nikogar ne spusti v hišo. A kdo ve, od kod se je vzela lisica in se skrivši pojavila v hiši. Potrkala je na vrata in sladko spregovorila: Petelinček, Petelinček, kaj le kuhaš, kaj le pečeš? Kar v nos me ščegeče, tako okusno diši po tvoji izbici. Daj še meni, da se malo posladkam. Karkoli kuham in pečem, vse sem si sam prihranil, je odvrnil petelinček. Petelinček, Petelinček, odpri mi vratica, rokice me pečejo, nožice mi zmrzujejo. Veš kaj? Jaz na visokem sedim. Kje pa? Prav na peči. Ti kar skoči z peči na drog, z droga na klop, sklopi pa na tla. Petelinček je skočil na tla in odprl vrata. Lisica pa hop po petelinčku in ga je zgrabila. Lisica je nesla petelinčka, ta pa je kričal in se drl. Maček sivi, priteci, petelinčka, koj reši? Teta lisica me puli za rep, teta lisica me nese čez hribe in doline in čez hoste in ravnine. A maček je bil že čez goro. Zaslišal je petelinčkov glas, odpravil se je na pomoč in je vzel petelinčka lisici. Nato pa je strogo in najstrožje naročil: Sedi na peči in nikomur ne odpri. Jaz grem tja, za daljne gore, da se naučim mojstrsko izdelovati gosli. Če ne boš ubogal, se boš kesal. Zdaj tvojega krika ne bom slišal. Niso se še niti sledi za njim izgubile, pa je že spet pritekla lisica. Petelinček, Petelinček, odpri! Maček mi je ukazal, naj nikogar ne spustim v izbo. Saj me ni treba, prišla sem tele prosit za koritce. Veš, odojka sem zaklala in bom tebi prinesla najbolj svežih in slastnih koščkov. Malo odpri vrata in mi daj koritce. Petelinček je malce odprl vrata in dal koritce, lisica pa čop in že ga je odnesla. Petelinčka so oblile solze in je kričal: Maček sivi, priteci, petelinčka reši, teta lisica me puli za rep, teta lisica me nese čez hribe in doline, čez hoste in ravnine. Maček ga je slišal, brž pritekel in ga rešil. Spremil ga je domov in je bil hud. Zdaj pa pojdem za 9. goro, učit se goslarstva. Če bi me še tako klical, te ne bom slišal. Pazi, ne spusti nikogar v hišo. Petelinček je zlezel na peč, zamižal in zaspal. Lisička pa, lejo, se je že prikradla k izbi. Tak, tak, je s tačico potrkala na vrata in je spregovorila s priliznjenim glasom. Petelinček, Petelinček, samo malce poglej skozi okence, kaj se dogaja pri gozdu. Prišli so mužiki, nosuli graha, ves grah pa zobljejo kokoši, vrabci in vsi ptički. Vse zoblje, samo tebe ni. Kar hudo mi je. Kar migaj ti s svojim sladkim jezikom, je dejal petelinček. Vseeno te nič ne slišim. Saj me tudi ni treba slišati. Zletile skozi lino na dvorišče in se bova imenitno zabavala. Petelinček ni več strpel in je zlezel ven. Z lisico sta se malo razgledala. Tedaj pa čop, je lisica petelinčka zgrabila za perut, ga zadela na ramena in ga odnesla. In spet je petelinček zakričal: Maček sivi, ti priteci, petelinčka reši. Vpil, kričal je petelinček, a maček za 9. goro ga ni slišal. Lisica je zvlekla petelinčka v svoj brlog, privezala ga je k žrmljam, kjer je moral mleti grah. Pa je prišel maček z goslimi domov, toda petelinčka nikjer. Hodil je, šel okoli kočice in je videl samo periče
ki je ležalo po tleh. Maček je vzel vrečo, skril svoje gosli in šel Petelinčka iskat. Pritekel je k lisičjemu brlogu, pokukal skozi odprtino in zagledal Petelinčka, kako je mlel grah. Lisica pa je pekla kolačke. Maček je takoj zaigral na gosli in zapel veselo pesmico. Tam na loki sred poljane, tam 6 mladih je lisičk, brhke so in neugnane, 7. pa je Petelinček, muči se, obrača mlinček. Je lisica zamesila, da bo hčerke pogostila. Oj, lisičke, tu sem maček, še meni dajte kak kolaček. Lisičke so to slišale. Vsaka je vzela svoj kolaček in šla gledat, kdo tako lepo gode in poje. Ko se je prikazala prva lisička iz brloga, jo je maček hop zgrabil in dal v vrečo. Ko se je pojavila druga, je storil isto. In tako je pobral vse lisičke sestrice. Ko je stara lisica šla pogledat, kam so stekle vse lisičke, je kar sama planila v vrečo. Nato je maček zlezel v lisičji brlog, odvezal Petelinčka, poklical dobre sosede in priredil gostijo, veliko požrtijo, kjer so vse slastne kolačke pospravili židane volje. Katinėlis ir gaidelis. Gyveno kartą girioje Raibas gaidelis ir Rainas katinėlis. Ir nuėjo katinėlis už kalnelio smuikelis daryti. Gaidelį paliko namų sergėti, patupdė ant krosnios ir šiukštu prisakė nieko neįsileisti. O čia, kur buvus, kur nebuvus, atčiūžina lapė. Pabeldė į dureles ir Laibo balsu sako: Ak, Gaidu, ką virėjai, ką kepėjai, labai jau kvepia iš tavo pirkelės, duok ir man paragauti. Ką viriau, ką kepiau, pats ir suvalgysiu, atšovė gaidelis. Gaidu, Gaidu, atidaryk dureles, rankas degu, koją šalu. O gaidelis dureles atidarė. Laputė čiupt gaidelį ir nešasi. Nešamas rėkė: Katinėlį, Rainakėlį, gelbė Gaidį giedorėlį. Lapė snapė kuodą peša, lapė snapė mane neša, per aukštuosius kalnelius, per žaliuosius gojelius. O katinėlio būta už kalnelio. Jis užgirdo gaidelio balsą, pardūmė ir atėmė gaidelį. Atėmęs prigrasino: Tupėk ant krosnės ir niekam durelių neatidaryk. Dabar aš eisiu už 2 kalnelių smuikelis daryti. Jeigu neklausysi, žinokis, aš tavo šauksmą nebegirdėsiu. Nespėjo katinėlio pėdos ataušti, kai vėl brūkšt ir atsibeldžia lapė. Gaidu, Gaidu, atidaryk dureles. Kad katinėlis liepė nieko neleisti. O tu ir neleisi. Aš atėjau geldelės pasiskolinti, meitelis skerdžiau, tau skirstuvių, kur geresnį kasnelį pasukau. Praverk dureles, paduok geldelę. Pravėrė gaidelis dureles, o lapė kapt ir nešasi gaidelį. Gaidelis rėkia: Katinėlį, Rainakėlį, gelbė Gaidį giedorėlį. Lapė snapė kuodą peša, lapė snapė mane neša. Katinėlis išgirdo, atbėgo ir atėmė gaidelį, parsivedęs namų barą. Dabar aš eisiu už 3 kalnelių smuikelis daryti, kad ir kaip šauksiu nebeužgirsiu. Žiūrėk, nieko neįsileisk. O laputės jau už trobelės tūnota. Barkšt, barkšt kojeliai duris ir meiliu balsu šneka: Gaidu, Gaidu, tu tik pažvelk pro langelį, kas pagiriai darosi. Pablūdo vyrai, pribarstė žirnių, visi žirnius lesa, vištelė, žvirblė, paukštukai, visi lesa, tik tu vienas ne. Net man gailu. Malk liežuviu nemalusi, sako gaidelis, vis vien tavęs neklausysiu. O tu ir neklausyk,
išskris pro langelį į savo kiemelį, pasisupsime mudu gražiai gaidelį. Neiškentė gaidelis, išlapsėjo pro langelį. Pasisupo juodu, pasisupo, o lapė čiupt už sparno gaidelį, šust ant kukšteros ir nešasi. Ir vėl gaidelis rėkia: katinėlį, rainakėlį, gelbė gaidį gedorėlį. Rėkia, plyšojo gaidelis, o katinėlis už 3 kalnelių nieko negirdi. Nuvilko laputė gaidelį savo olą, pririšo prie girnų ir liepė žirnius malti. Pareina katinėlis su smuikele, ogi nebėra gaidelio. Pavaikščiojo apie pirkelę, žiūri, sunksnelių pribarstyta. Pasėmė katinėlis maišą, smuikelę ir dūlina gaidelę vaduoti. Priėjo lapės olą, pažvelgė pro plyšelį, kad mala gaidelį žirnius, o laputaitės pyragus tik kepa, ir užgrojo linksmą dainą. Vidury žalios giraitės 6 gražios laputaitės. Klauso laputaitės, pyragus pametusios, lenda pasižvalgyti, kas taip gražiai groja. Iškišo viena laputaitė galvą, katinėlis kapt ją į maišą. Iškišo kita ir kita. Šitaip sugrūdo visas laputaitės. Išdyrino senį lapių vaikų sužiūrėti. Ir pati maišan įkliuvo. Įpuolė katinėlis lapės pirkelėn, atrišo gaidelį, grįžo abu namo ir toliau savo laimingi ir laisvi gyveno.